Ljudska univerza Murska Sobota zaključuje projekt pridobivanje temeljnih in poklicnih kompetenc 2016 do 2019 in ob tem je pripravila zaključno konferenco. Projekt je bil sofinanciran strani Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport Republike Slovenije in Evropskega socialnega sklada Evropske unije ter je ponujal možnost pridobivanja novih kompetenc zaposlenim, prednostno starejšim od 45 let skončano največ 4-letno srednjo šolo. Zelo raznolik in finančno zahteven projekt je zajel populacijo tako z levega kot desnega brega Mure, kar je izpostavil Dejan Dravec, direktor Ljudske univerze Murska Sobota. Partnerji smo pokrili regijsko celotno zadevo. Bilo je v projektu 5 partnerjev, nosilec konzorcija Ljudska univerza Murska Sobota, partnerji Ljudska univerza Lendava, Javni zavod knjižnica Gornja Radgona, gimnazija Ljutomer in lokalna razvojna fundacija za Pomorje. Projekt je bil vreden čez 900 tisoč evrov, kar pomeni precejšen zalogaj. Zelo sem zadovoljen, da smo ga uspešno zaključili, ker kot je vedno s takimi velikimi projekti, se na začetku vedno sprašujemo, kako bomo to vse zmogli. Ker smo uspešno prvega zaključili, smo predtem že kandidirali za drugi del, trenutno že imamo okrog 400 ljudi po učilnicah, tako da smo zelo zadovoljni in tudi lahko rečem, da se strokovno zelo trudimo in ugotavljamo, da učitelji z dobrim delom zelo dobro skrbijo za to, da dober glas seže v deveto vas, tako da tudi ta promocija od ust do ust nam veliko pomaga pri tem, da imamo polne učilnice v projektu. Specifičnost gospodarstva v deželi Muri, individualna inicijativa po izobraževanju ter sodelovanje z Zavodom za zaposlovanje so deležniki, ki so oblikujejo to vrsten projekt. No, to je recimo mogoče specifika regije, da mogoče nekoč smo ugotavljali, da podjetja niso toliko pripravljena vlagati v kader, vendar se stvari spreminjajo. Tu bi rekel, da imamo recimo dva pola populacije, ki se te zadeve odeležujeta. Recimo en pol je dogovor s podjetji, drugi pol je pa to, da se ljudje vključujejo sami. Recimo, da so zaposleni sicer, ampak se sami kot fizične osebe prijavljajo v tečaj in si pridobivajo nova znanja. Namreč mi se moramo zavedati, da je vse večji problem demografske zgodbe, se pravi težava v razmerju ostareli in mladi. Jaz itak v svoji vlogi vedno znova govorim, da bo demografsko vprašanje najpomembnejše vprašanje prihodnjih let. Na to sem opozoril tudi že odgovorne inštance, da naj se tega Pomurju pravočasno zavedajo, ker bo težava velika in moram vam povedati, da prav pri izobraževanju populacije nad 45 let se bodo dogajale tiste ključne spremembe prilagajanja ljudi na nove poklicne zahteve. In tudi verjamem, da recimo v obdobju naslednjih 10 let bo Ljudska univerza Mursko Sobota eden glavnih reševalcev zagat okrog demografsko zaposlitvenega vprašanja. Pod vodstvom nove direktorice Stanislave Perčič se zadeve zelo izboljšujejo, povezovanje postaja vse boljše. Odkrito lahko rečem, da je Zavod za zaposlovanje v vseh stranih pripravljen pomagati, tako da mislim, da se tudi oni vse bolj zavedajo tega, ker tudi slika brezposelnih trenutno na Zavodu kaže na to, da bodo te zadeve, o kateri sem govoril, še kako pomembne. Oceno projekta je podala Alenka Kučan, vodja projekta. Projekt se je res začel v juniju 2016, čakali pa smo ga kar 2 leti, moram povedati, da se je napovedoval. Nekako smo slutili približno, kakšne so smernice v tem projektu, vendar nam niso bile čisto jasne, vse dokler ni javni razpis tudi izšel. Tako da smo 2016. leta začeli v bistvu z izobraževanjem ciljne skupine zaposlenih. Prvič se nam je ciljna skupina v bistvu nekako zožila na samo zaposlene, prioritetno tiste starejše od 45 let in manj izobražene. Projekt se bo zaključil čez 2 dni. Imamo pa srečo, da se takoj nadaljuje v bistvu izobraževanje te ciljne skupine v naslednjem projektu, ki prav tako stremi k izobraževanju starejših, manj izobraženih. K temu pa dodaja še tudi to, da se lahko vključijo tudi brezposelne osebe. Projekt je zahteval veliko koordinacije in prilagajan tudi z delodajalci, ponudil pa prepoznavno zaupanje tistim, ki jim je namenjen. Potrkali smo kar na mnoga vrata pri različnih podjetjih. Odziv na začetku je bil podoben kot pri posameznih udeležencih, se pravi nekatera podjetja so takoj prepoznala neke prednosti izobraževanja svojih delavcev, svojih zaposlenih, pri drugih pa na začetku vsaj nismo bili tako uspešni. Smo pa naleteli tu na en drugi problem. Podjetja imajo specifične potrebe po znanjih, ki smo jim potem naše programe nekoliko prilagajali. Prav tako ni tako
homogene ciljne skupine v določenih podjetjih, tako da smo mogli vključevati tudi mlajše in smo malo razbijali pač naše kazalnike, kar pa smo potem do konca projekta lepo vse nazaj uskladili. Ja, upam, da so sedaj ljudje se navadili oziroma prepoznali to izobraževanje kot nekaj, kar je namenjeno njim. Vidi se, da se vedno bolj vključujejo v tem projektu, ki sledi prvemu. V bistvu vidimo, da je zanimanje že dosti večje, tako da tudi pri nas v Pomurju vidim, da znanje postaja neka vrednota, ki nas vodi k kakovostnejšemu življenju. Pomemben dejavnik za uspešnost projekta je bila svetovalna dejavnost kot podpora pri izvedbi. Alojz Sraka, svetovalno središče Murska Sobota pri Ljudski univerzi Murska Sobota. Seveda oba dva projekta, svetovanje 16-22 in pridobivanje kompetenc 16-19 in to novo tudi 19-22, temeljnih poklicnih kompetenc, predeva tudi kazalnike. Kazalnike, torej kaj uspemo, komu uspemo svetovati in pozneje ga vključevati in seveda nam to naš financer, Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport in Evropska unija seveda vedno štejeta. Dejansko pa gre za, kot ste že sami rekli, za pomoč. Svetovanje so vrata za vključitev v različne tečaje, usposabljanje, programe za tiste, ki imajo že neka znanja na različnih nivojih, ali naj bo to na jezikovnem, digitalnem, delovnem ali kakršnem koli drugačnem, ki te znanja imajo, in naloga svetovalca oziroma mreže svetovalnic v okviru svetovalnega središča, ki je del te mreže, je v Radgoni, v knjižnici Gornja Radgona, javnem zavodu, del je na Ljudski univerzi Lendava in v Murski Soboti sva dva. Torej, naloga teh svetovalcev je, da predvsem pri tistih, ki že imajo predhodno znanje, veščine, spretnosti, da nekako uvrednotimo, ocenimo in tudi usmerimo v najbolj primerni tečaj, skupino ali izobraževanje, ker je na zadnje vloga svetovalcev tudi, da usmerjamo in pomagamo pri pridobitvi formalne stopnje izobrazbe, pri nacionalnih poklicnih kvalifikacijah, pri pridobivanju drugih certifikatov, torej javno veljavnih potrdil in pa seveda tudi pri različnih prekvalifikacijah. To in druga naloga svetovalnega središča je bila v veliki meri v prvem delu tega projekta 16-19, da smo promovirali vse možnosti tako svetovanja kot tudi vključevanja, zato smo tudi toliko govorili po medijih, torej vse možnosti pomoči, podpore in predvsem brezplačnih storitev in brezplačnih tečajev, ki so vsem na voljo pod določenimi omejitvami, ker je, to je bila naloga svetovalnega središča in na nek način je naloga nas svetovalcev v veliki meri bila v preteklosti tudi v tem, da odpiramo vrata v podjetje, v institucije, v ustanove in da nekako organiziramo in v okviru svetovalnega središča vodimo mrežo, ki ima dva formalna naslova. Eno je strateški svet svetovalnega središča, ki na nek način naše delo tudi potrjuje in blagoslavlja po domače. In drugi je strokovni aktiv, oba dva ta organa pa združujeta v bistvu vse tiste deležnike, moderno rečeno, ki v regiji tak se tako drugače ukvarjajo z ljudmi, od gospodarske zbornice, obrtne zbornice, zavode za poslovanje, vseh šol, ki izvajajo programe za izobraževanje odraslih in drugih podpornih dejavnosti, centra za socialno delo, vse ljudske univerze oziroma vse javni zavod za izobraževanje odraslih in mladino. Zato, ker in tudi če združimo, ker to, kar smo danes slišali od obeh sogovornikov, tako od predstavnika gospodarske zbornice, pa tudi predstavnika oziroma direktorja nosilca obeh dejavnosti, to je Ljudska univerza Murska Sobota, gospoda Dejana Dravca, pa kot tudi od sogovornika gospoda Mejaša, ki ga boste pozdaj intervjuirali, in saj vsega, da mi v bistvu na nekem regionalnem nivoju moramo predvsem združevati moči, predvsem združevati pomoči in podpore in tudi veliko promovirati vse te dejavnosti, ker naj še enkrat rečem, toliko denarja in toliko podpor od svetovalnih do učnih ni bilo za izobraževanje in učenje odraslih, ni bilo v naši regiji nikoli in vsaj do leta 2022 so tukaj. Konferenca je postregla z rezultati projekta, prav tako pa zanimivimi predstavitvami in izkušnjami udeležencev. Projekt Pridobivanje temeljnih in poklicnih kompetenc 2016 do 2019 je zaključen. Razveseljivo je, da se podoben in že pridobljen projekt na Ljudski univerzi v Murski Soboti nadaljuje do leta 2022, ter da je odziv slušateljev izredno številčen in pozitiven.